Ali bi si kot predsednik prizadeval za odstranitev simbolov totalitarizma, ki jih je slikal tudi moj dedek Slavko Pengov? To, kar je slikal moj dedek Slavko Pengov, je kulturna dediščina in zagotovo bi to kulturno dediščino ohranil. Ed Sheeran ali Tony Blair? Ja, za poslušati bi rekel kar Ed Sheeran. Kot predsednik bi se udeležil proslave v Dražgošah. Udeležil bi se vsake proslave, ki je namenjena pietetnemu spominu na mrtve. In prispomore k spravi. Primož Roglič ali Tadej Pogačar? Primož Roglič. Menim, da po stotih letih slovensko manjšino znova ogroža fašizem. Preteklem letu smo, v mandatu smo za slovensko manjšino naredili veliko in verjamem, da bomo tudi v prihodnje. Kdo lahko konča energetsko krizo v Evropi? ZDA ali Rusija? Celotni svet skupaj z zeleno preobrazbo. Obsodil bi ravnanje policije, ki bi se z nasiljem odzvala na miroljubne protestnike. Vkolikor bi šlo za miroljubni protest, prijavljen protest zagotovo. Julian Assange je treba izročiti ZDA, ga je treba zaščititi.